V Mekinskem samostanu je na ogled Plečnikova razstava. To je razstava o življenjskem delu našega velikega arhitekta, ki je služboval v Ljubljani, Pragi in Dunaju. Narejena za Narodno galerijo leta 2007, bila tam predstavljena, nato je potovala po Sloveniji, bila je tudi na Japonskem. Razstava obsega celoten Plečnikov opus od njegovih začetkov pa do del, ki so bila pravzaprav narejena v 50-ih letih. Razstava bo za obiskovalce odprta vsak dan, vljudno vabljeni k nam v samostan Mekinje.